In s tem golom Amrija Krcića, prvim prvoligaškim golom Krke v novem mestu po 19 letih, minuto pred koncem rednega dela so krkaši izenačili in tako osvojili svojo prvo letošnjo točko. Lahko rečem, da je za nami zelo težka tekma, kaj ti prva tekma v novem mestu po toliko časa v prvi ligi, tako da smo zelo veseli, da smo na koncu osvojili to točko, kaj ti po moje smo jih zaslužili, tako da zdaj gremo pa naprej. Ne? Mislim, da je ekipa pokazala največ, kar zmore. Odigrali smo odlično tekmo, tako da nam nihče ne more nič zameriti. Gorica se je pokazala kot odličen nasprotnik, mi smo dali vse od sebe, zasluženo smo osvojili točko, lahko bi tudi vse tri, ampak gremo dalje. Tekma je bila sicer večji del izenačena, s priložnostmi na obeh straneh. Povedli so Gorečani preko živca v 80. minuti, Remi pa je bil glede na videno na igrišču še najbolj zaslužen izid in dobra popotnica za Novomeščane za nadaljevanje sezone. Ja, mislim, da rabimo še nekaj časa, se igramo, kajti če vse skupaj pogledamo, mislim, da nismo več kot en mesec skupaj. Nekatere igralce se poznamo samo 14 dni, tako da ko še malo igramo, bomo, mislim, da kar dobra ekipa v prvi ligi. Mi rabimo čas, da se uigramo, da vidimo da prva liga nije neki bauk, da se ne da igrati. Mi smo konkurenčni, imamo svoje kvalitete, s časom se bomo še bolje igrali i bili marsikom neugodan nasprotnik. U naslednjem krogu krkaši gostuju pri Ljubljanski Olimpiji.